Korošci smo v središču Dravograda zadnje leto spremljali preobrazbo opuščenega mostu, potem ko je desetletja propadal. Leta 1972 je bil namreč zgrajen novi most, po katerem je stekel promet. Starega so nekaj časa še uporabljali pešci, postopno pa so ga povsem zaprli. Po štirih desetletjih pa je stari novi most ponovno oživel. Seveda to je trajalo, bom rekla, skoraj da 10 let, ampak ne glede na to, danes je most obnovljen, lep je, namenjen je kolesarjem in pešcem. Mislim, da je pravi namen in vesela sem, da je uspelo, ne glede na to, da so bile težave. Pomemben razlog, da se je projekt kljub težavam zaključil, lahko pripišemo tudi dejstvu, da so vsi ključni sodelujoči domačini. Izvajalec del je bilo koroško podjetje Vertikala X iz Mežice, projektant in nadzornik pa Dravograjčan Milan Prša, ki je poskrbel tudi za domiselno in ekološko osvetlitev mostu. Most je res popolnoma samooskrben, ima 6 voltaičnih panelov, ki napajajo akumulatorje in ti polnijo potem osvetlitve. Na mesto obstoječih drogov smo jih odstranili, dali speskat in dali iste, ki so bile prvič montirani tu zgor, tudi nazaj. Zamenjali smo samo svetilke z LED razsvetljavo, ki je zelo varčna. Most, ki bo odslej namenjen pešcem in kolesarjem, so predali namenu v petek 2. oktobra. Otvoritev je popestril skupni nastop kar 3 godb na pihala iz občine Dravograd, z glasbenima točkama pa sta se predstavili tudi pevki Karin in Lea. Slavnostni govornik je bil znan slovenski pisatelj Tone Partlič, ki je s Koroško že dolgo povezan, saj je nekaj časa živel in delal v naših krajih. Ker se spomnim, da sem še leta 60 sem prišel v službo kot učitelj v te kraje, da sem še po starem mostu, lesenem hodu. Abotansko skrožo. Po prerezu traku so se čez most sprehodili prvi obiskovalci. Nekateri prvič, nekateri pa ponovno po 4 desetletjih. Odlično, fajn je zajet, ker ni nobenih preprek, gladko, zelo v redu. Ja, za zdaj sem ga uporabljal že samo zgornje razem, pa tudi spodnje mosta. Ne, se pravi, da bom imel malo bližnico, pa bolj varno. Če se samo malo zgor pogleda, se vidi, da je zgor strašen promet. Med obiskovalci smo srečali tudi znane koroške obraze. Vendar že sem zelo navdušena. Vesela, ves čas sem gledala ta most propadati, ko smo se vozili čez ta velik most. In sem čestitam občini, čestitam vsem, ki so sodelovali pri tem projektu obnove tega mostu. Po slavnostni otvoritvi so čez most peljala že prva kolesa starodobniki, ki so prikazali, kako je nemotoriziran prevoz potekal v prvem zlatem obdobju mostu. Njegovo drugo zlato obdobje in upajmo, da tudi naše, pa se začenja zdaj. Tudi pravijo mostovi govorijo več o času, ko na prvi pogled mislimo. In če pomislim, ne, koliko šimfamo, pa kako nam je težko, pa smo brez služb, jaz sem hvala Bogu v penziji. Bo stav most, ki je posvečen kolesarjem in rekreaciji, vseeno pričal, da Dravogradu leta 2015 ni šlo slabo. Še enkrat vam čestitam in hvala, da ste bili potrpežljivi.